Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni oddaji Zdravje BP. Kot vedno tudi tokrat z mano, Aleš in Sandi. Lep pozdrav. Bravo, bravo. V zadnjem času večkrat slišimo besedo crossfit. Pojavlja se v okviru neke vadbe, pa če mogoče za začetek spoh pravzaprav razložimo, kaj je crossfit. Jaz mislim, da je tu Aleš tisti strokovnjak na tem področju, glede na to, da je tudi naredil uradno izobraževanje. Kaj bi jim ne bi rekel, da sem strokovnjak na tem področju, se ukvarjam tudi s tem. Ja. Crossfit je eden izmed načinov treninga, ki pa obsega več različnih načinov treninga. V bistvu se gleda kot neka splošna fizična pripravljenost za katerikoli izziv, ki nam preti v smislu športa. Ne. Naj bi trening crossfita pripeljal do tega, da bomo kadarkoli sposobni odteči 5 km, prekolesariti neki srednji maraton, odplavati neko normalno dolžino, se podati na kak hrib, dvigniti kar nekaj uteži ali pa še kaj drugega. Skratka, res zelo, zelo široko nastavljeno in nekako filozofija temelji bolj na tem, da ni specializacija, ampak si pripravljeno vse. Kdaj in kako se je crossfit začel, če mogoče govorimo malo o začetkih crossfita? Tukaj pridemo potem že bolj na to, ne, da se ne sliši samo v zadnjem času ta beseda. Uh-huh. Morda pri nas se sliši v zadnjih 2-3 letih malenkost bolj, kot se pa kdajkoli prej. Sicer pa se je crossfit začel uporabljati kot tak, tam nekje leta 2000 je Greg Glassman naredil postavo okvirje crossfita bolj kot ne na noge. Sicer samo podjetje crossfit kot tako ima svoj začetek leta že 96, ko je Glassman takrat za svojo ženo ustanovil podjetje, ampak se je vse skupaj začelo razvijati komaj leta 2002. Zanimivo je nekaj. Leta 2005 mislim, da je bilo uradno registriranih crossfit boksov, torej prostorov, kjer se ponavadi izvajajo treningi, 13. Danes jih je več kot 10.000 po celem svetu. Kar pomeni, da je crossfit ni le en način vadbe, ampak je postal sinonim za določeno vrsto treninga na svetu in v tem trenutku je najbolj dobičkonosna, ne morem reči svoje industrije, ampak veja fitnessa, bi lahko rekli. Dansko je, v bistvu je neko gibanje celo ratalo iz tega skoraj da, ne. Tako da, iz tega vidika se mi da fitness, mislim, crossfit naredil zelo, zelo veliko, ne. Da se ljudje tega zavedajo in tudi potegne ljudi notri, ker je tudi tak način vadbe, ne. Prej si omenil, da lahko nekako so rezultati, da se gre na hrib, pa tudi, da se preplava neko dolžino. Kje se potem pravzaprav crossfit sploh izvaja? Vse posod. Lahko ga dejansko izvajamo vse posod. Zaradi tega, ker ni predpisanih nekih točno določenih aparatov oziroma naprav, ki bi jih rabili za izvajanje crossfita, nič ni točno določeno. Crossfit je trening kot takšen. Lahko ga izvajamo z lastno težo, lahko ga z utežmi, kettlebelli kot takšnimi, lahko ga izvajamo na prostem, lahko gremo plavati, pa delamo po določenih sistemih, recimo. Lahko kolesarimo, pa zraven vključujemo kakšne druge vaje, lahko govorimo o kalisteniki, lahko govorimo o vsem možnem. Pa še bomo zmeraj lahko govorili o crossfitu. Bi vidva opisala crossfit kot učinkovito vadbo? Jaz mislim, da je, če je pravilno zastavljena, je vsekakor lahko zelo, zelo učinkovit trening. Lahko rečemo, da je trening, ne? Ni samo vadba. Ja, danes je trening. Ja, ker je toliko intenzivno, da lahko rečemo temu, da je danes kot trening. Da je tudi ena oblika športa, glede na to, da se iz tega prirejajo, konc koncev tudi tekmovanja. Ne? Tako da, ja, vsekakor, če je pravilno zastavljen, potem absolutno zelo, zelo učinkovit. Bolj se je pojavila debata o tem, kar si rekel, pač kot šport, ne? Ali je crossfit šport ali ni. Zaradi tega, ker se na šport gleda bolj kot neke tiste specializacije pa vse skupaj in tega tukaj ni. Ne? Vsako leto se obstaja sicer tekmovanje na svetu, ne? In crossfit je to poimenoval kot, crossfit je šport fitness oziroma fitness kot šport. Ne? In oni izbirajo potem tam najbolj fit človeka oziroma moškega in pa žensko na svetu. Včasih je to veljalo bolj za triatlon, ne? S čemer se tudi jaz, ne vem, težko strinjam, zaradi tega, ker se mi zdi, da je spet ena določena specifika, ne vem, kaj ti misliš, ampak triatlon je specifika, se mi zdi, crossfit vseeno zajema večje, širše področje. Ne? Je specializacija, ne?
In zdaj, kaj pomeni res biti najbolj fit, ne? Nasploh je biti najboljši v vsem, nikoli ne moreš biti najboljši v vsem, ne? Ampak tukaj si danes izpostavljen pač nekim vajam, nekim izzivom, za kateri niti naprej ne veš, kateri bodo. Ne? Uh-huh. Tako da moraš biti danes pripravljen na čim več stvari. Ne? In tudi ni samo, ne? Če gledamo potem triatlon, je zmeraj potem so tisti daljši triatloni, tako je bil samo vzdržljivost tista, ne? Ki je zelo, zelo pomembna. Tukaj pa je vse od vzdržljivosti do moči. Ne? Tudi vsi energijski sistemi morajo delati. Eksplozivnosti, vse je eksplozivnosti, dejansko. Dejansko vse, vsi tehnika elementi. Tehnika je pomembna, vse. Ne? Če gledamo v osnovi, ne, kaj je tisto, kaj je danes največ, kar se rečemo. Crossfit vsebuje olimpijsko dviganje v teži. In je, se mi zdi, kaj je crossfit naredil, ne, za ta šport, recimo, tu že govorimo o specifičnem športu, populariziral ga je. Kolikor si gledala ti olimpijsko dviganje v teži na olimpijskih igrah? Nikdar. Nikoli. Danes gleda vedno več ljudi to. Vedno več ljudi pozna tekmovalce iz tega športa, recimo. Zato je v mojih očeh poskrbel bolj kot ne crossfit v zadnjih letih. Ja. Pa še za kaj drugega bi se lahko reklo zelo podobno. Ne? Skratka, crossfit je bil tisti, ki je postavil ogromno ljudi iz kavča v prostor za trening. Treba je tudi reči, ne, dosti smo govorili o tekmovanjih in tako naprej. To ni samo za profesionalne športnike. Je dejansko vadba, ki je lahko primerna za vsakogar, ki je vsaj malo fit, oziroma tudi prilagodi se toliko, da lahko pride kdorkoli na vadbo in potem samo napreduje v tem. Zmeraj so možnosti prilagajanja. No, super, zanimiva tema. O crossfitu bomo več povedali še na nadaljevanju. Zdaj pa si pogledamo, kakšno vajo ste nam pripravila za tokrat. Nadaljujemo za našo serijo vaj za noge, tokrat počep v izvedbi z sprednjim nalogom oziroma front squat, ki ga bomo pokazali na malo več načinov, tako da ga boste lahko izvajali tudi v določenih primerih, kjer je vaša mobilnost vsaj v zapestjih ali pa recimo v ramenih malenkost šipkejša. Sandi bo pokazal najprej normalno verzijo. Govorimo o verziji, ki jo uporabljamo tudi v olimpijskih dvigih uteži. Gre za prijem spodaj. Hrbtenica zravnana, noge malenkost širše od širine bokov. Stopala rahlo obrnite navzven, zaradi tega, da boste naredili malenkost prostora in pa naj kolena sledijo smeri stopalom. In spuščate kontrolirano, počasi in potem gor. Če vam kontrola giba dela malo težav, naredite v spodnjem delu, torej v luknji, naredite malo pauzo in potem potisnite navzgor. Pokazali bomo še drugo izvedbo, ki uporabljamo trakce, v tem primeru, če imate slabšo mobilnost v zapestju ali pa rok, pa ne morete priti pravilno od spodaj, lahko uporabite to verzijo. Enaka izvedba, hrbtenica ostaja ravna, počep bomo začeli tako, da bomo za boki šli najprej in jih spuščali počasi in pa kontrolirano proti tlem. Pozicija noge je enaka, kolena sledijo, poziciji stopal in kontroliran gib. Navzdolj, torej v ekcentrični fazi in koncentrični fazi, če imate težavo z kontrolo giba, ponovno naredite v spodnjem delu, torej v luknji, sekundo pauze in potem štartate navzgor. Poznamo še eno opcijo oziroma še eno variacijo tega počepa, ki ga pa uporabljajo večinoma v bodybuildingu. Torej, prekrižamo roke, je pa palica zmeraj v isti poziciji na ramenih, vse ostalo ostane enako, pozicija nog, hrbtenica, kako začnemo počep in pa kolena, vse ostane enako. Delajte rajše z malenkost manjšo težo in pa pravilno, da boste dobili maksimalni učinek. Smo nazaj oddaji Zdravje BP in danes se pogovarjamo o crossfitu. Torej, ostali smo pri tem, da smo pač povedali, da je pravzaprav crossfit vključen v življenje vseh tistih, ki so vse malo fit, oziroma da se vadba lahko dosti prilagaja. Povezali smo ga nekako z triatlonom. Se povezuje tudi z temi oviratloni, ki so v zadnjem času popularni? Jaz ga niti ne bi povezal z triatlonom, ker je dejansko čist nekaj drugega. Mogoče bi lahko bil triatlon en del crossfita. Je bil. V bistvu je bil. Mislim, da na crossfit gamesih so ga celo dve ali pa tri leta nazaj je bil triatlon en del te preizkušnje, skozi katero so šli. Ne? Treba je povedati,
to je najno mnenje, ne? Uh-huh. Da se bo kdo obregnil. Kaj to, en kup trenerjev crossfita v Sloveniji obstaja, ki jih jaz izredno spoštujem in vem, da delajo zelo dobro. Pa bi lahko še več povedali. Skratka, debata je lahko tedne. Ne samo dneve. Ovira tlo ne bo toliko sodo tu notri, ne? Ne, je pa crossfit lahko en način, oziroma tisti trening, ki vas bo na to pripravil in boste zaradi crossfita to lažje naredili. Uh-huh. Ne? To je sigurno. Kakšne vadbe so nekako sestavni del crossfita, na primer? Kaj tukaj pripravljate v okviru crossfita? Tako sem povedal, res gre vse, gre del olimpijskih dvigov. Jaz sem zdi, da tu je kar ena tista specifika. Olimpijski dvigi so skoraj zmeraj noter, ne? In so tudi zelo, zelo tehnično zahtevni. Z tega tudi izvirajo potem tiste slabosti, ki jih še bomo povedali, kaj se crossfita tiče. Ne? Ogromno je vaj z lastno težo. Ogromno vaj z lastno težo, kjer je tudi tehnika dost pomembna. Ne? Danes večina stran, ki jih dobimo, vsem ne znajo narediti pravilnega počepa. Ne? Že to je ena taka zadeva. Včasih ti prav hoditi ne znajo. Tako da, to, dosti je mogoče kaj ga teka, ne? Kakšnih takih zaživljivostnih stvari. Dosti različnih tekov, dosti različnih vaj za utežmi. Strongman vaje so notri, recimo, se pravi vračanje gumb, točenje s kladivom, take variante, ne? Kar nekaj. Kaj je tisto, kaj res pomembno je to, da so neki merljivi rezultati. Se pravi, da lahko iz tega naredimo potem tudi kako tekmo, če govorimo prav o crossfitu. Ne? Ni zmeraj pomembno, da je to takrat, ko se pripravljamo, ne? Ko je to znotraj treninga, ampak ni zdaj to nekaj čist prosto prešetno, nekaj vaja, pa je vsak po svoje dela. Ne? Konc koncu mora biti nekaj par stvari že standardiziranih, da tudi lahko zmeriš, da je potem boljše, če se gre. Obstajajo naprej pripravljeni programe, po katerih se dela in služijo kot, temu pravimo, benchmark, ne? Torej, kot neko merilo in tam znotraj tega, jaz zmeraj pri naših na treningih pač želim, da prinesejo sabo kakšne beležke ali pa kaj in ko gremo stvari skozi, da si zapisujejo, kaj smo delali, koliko so dvignili česa, koliko časa so uporabili za katere vaje in pa tako naprej. Skratka, te vaje potem čez nekaj časa ponovno naredimo, ne povem točno kdaj, ker pač morajo biti zmeraj pripravljeni na to, in imajo potem zmeraj tista referenčna vrednost, ok, kje sem bil mesec pa pol nazaj, kje sem danes, kakšen je moj napredek dejansko pri tem, ne? Sem postal hitrejši, sem postal močnejši in pa tako naprej. Ne? In to je tisto, kaj služi. Res je zelo merljiv učinek v končni fazi, kar je v kakšnih drugih skupinskih variantah. Zato tudi zna biti toliko zanimivo, ne? Uh-huh. Ker lahko tekmuješ in z nekom, ki hodi s tabo recimo, lahko pa tekmuješ, kar je tisto bistvo crossfita, da tudi sam sabo tekmuješ, zbrej, da veš, da napreduješ, ne? Da imaš neke merljive rezultate potem. Rekel si, da naredite primerjavo, ne? Po mesecu pa pol, oziroma pač, ko se sam tako odločiš. Kde so vidni prvi rezultati po crossfitu? Zelo hitro, jaz ponavadi. Pri vseh strankah, s katerimi delam in tudi v skupinah, pri nas gledam, jaz rad vidim prve rezultate po prvih treh tednih. Če jih ni, ponavadi se dela nekaj narobe. Ponavadi prvi rezultati po treh tednih so. Sploh, če znaš ljudi pravilno zmotivira, da res delajo, pa dajo nekaj od sebe. Ne? In pa da jejo pravilno zahvaljajo. To je tudi zanimivost, da je ta celotna crossfit scena je zelo, zelo paleo prehrano prevzela. Uh-huh. Zdaj časi se tudi to malo enači, ne? Čeprav je tudi treba reči, da znajo tukaj malinko spretiravati. Ja, doskrat. Ja. Tako da, ja, ampak vse stvari izmušujejo, no? Ko pogledam, tako da so tudi boljši. Zdaj, ko si že malo omenil prehrano, ne? Sicer paleo tega verjetno v prispevku ne bo, ampak poglejmo pa si, kaj sta zakuhala tokrat. Ponovno pozdravljeni v naši kuhnici. Poletje je čas piknikov pa solate. Absolutno, solate so super. Vroči dnevi so na vrati dejansko, ne? So že dejansko tukaj. Tiste res osvežilne solate so pa res enaka. Oh, ja. Ja. Jaz sem res rad te v poletne variante, ne, kjer lahko solate pa vse mešam v sadjem. Mm-hmm. To mi je res super. Ne? Dodamo nekaj mesa zraven, malo sadja, zelenjavo različno, puf, fertik. Zelo hitro, zelo enostavno. Pa v par minutah vse zmečeš skupaj enostavno, po domače povedano. Ja, pa rešim zadevo. Najlepše je, če imaš stvari kar na svojem lastnem vrtu. Ja, oj, jaz sem to srečal. Ali pa od soseda. Ali pa, ja, odvisno, kak je dogovor za sosedi. Ok, kaj bomo uporabili danes? Paprika različnih barov, paradižnik, ledenko. Meni je super, no. Ni najbolj optimalna iz vidika mineralov in pa vitaminov, je pa
tak tiste veš, ko hrustlja, ne? Ja, ja. To mi je všeč. Mm-hmm. Motovilec in pa rukola zraven. Skratka, vse moje najljubše sem vzel, prosti. Jaz upam, da so tudi tvoje, ne? In pa zraven pomaranče. Pomaranče sem ja že narezal naprej. Lupo in pa potem v bistvu filiral na nek način, no, pomaranče, tako da dobimo res tisto sočno ven. In pa vse skupaj tudi ta kislost, ki bo dala pomaranča zraven, bo nadomestila nekaj malega kisa, tako da bo kisa dala malo manj. Je pa fantastičen okus. Zraven bi lahko še spekli pišanča prsa, pa postregli vse skupaj zraven solate. Ampak solata je tisto bistvo danes, ki bomo pokazali. Ja, da se bo v solati beljakovine dvigne tudi mogoče kdaj s kako jajčko ali pa recimo kako mocarelo, kaj takšnega. Ne? Mocarela bi tukaj šla odlično zraven, sploh tiste male mini mocarelike, sam vržeš zraven, premešaš vse skupaj, je res. Če spokrvo malo zadeva. Bazilike dali zraven, ja, tudi, ne? Ja. Ne pozabiti, pri solati uporabite nekaj začimb zraven. Bazilika, peteršilj, drobnjak, vse odlično je izbirati. Lahko tudi uporabite kot kaki poseben dressing. Jaz obožujem bučno olje, bučno olje iz tega ne grem, ne? Ne. Olivno olje bi tukaj šlo tudi kar dobro zraven, ampak za mene je bučno. Balzamični kis bomo danes tudi. Malenko sladkega potegnemo, ja, s tem zraven, ne? Obstajajo tudi sadni kisi. Recimo kakšen malinov kis bi bil zelo dober tudi. Ne? Ja. Iz granatnega jabolka že imaš kis. Vsega boga. Ampak tudi bel balzamični kis bi zelo pasil. Ja, tudi gre skos. Ne? Ali pa enostavno stisnete malo pomaranče še zraven, popravite pomarančni sok ali pa limonin sok, recimo, pa ste tam. In zadeva zelo hitro pravljena. Solato bova oprala, vse ostalo je že pripravljeno, damo skupaj, lepo premešamo in pokažemo, kako bi lahko servirali. Smo nazaj v Zdravje BP in današnja tema je crossfit. Povedali smo že veliko nekih pozitivnih stvari, pozitivnih učinkov vadbe crossfit, vemo pa na drugi strani, da je tudi veliko ljudi, ki so proti tej vadbi. Zakaj? Zakaj do tega prihaja? Jaz bi rekel v prvi vrsti zaradi tega, ker je marsikdo omejen in misli, da je samo njegova vadba pravilna. Včasih je smiselno malenkost pogledati kako drugo področje, malenkost premešati stvari. Je pa tudi treba reči, da pa so določene slabosti crossfita, ne? Ampak samo čega ne znaš pravilno izvajati. Jaz bi rekel predvsem, kaj je slabost, da je postalo iz vidika podjetja crossfit kot neka industrija, ne? In se izobražuje en kup trenerjev, ki nikoli prej niso bili nikjer drugje na čemerkoli in dosti je tudi takih, ki kasneje tudi več ne grejo nikamor in zdaj naenkrat poučuje ljudi olimpijske dvige, ki so pa ene najbolj zahtevnih oblik crossfita, rekel pač tisti element crossfita, ne, ki res ogromno zahteva. In dosti takih tudi, ki se ne zavedajo pomembnosti, da mora biti vsaka stranka, torej vsaka stranka, vsak, ki želi priti do teh olimpijskih dvigov, najprej na to pripravljen. Jaz dam zelo redke sploh na trening olimpijskih dvigov in definitivno se ne učijo na olimpijskih drogovih od začetka, ampak se štarta zmeraj z lesenimi palicami, kjer je možnost za poškodbe minimizirana. In to je tisto. In kasneje, ja, jaz pravim, da bolj kot
nestrinjanje s crossfitom bi moralo biti nestrinjanje za slabimi trenerji. Jaz tudi mislim na to. Crossfit je toliko širok pojem, da lahko znotraj tega sigurno poiščeš nekaj, kar bo tvojemu športu ali pa tvojim ciljem koristno. V vsakem primeru se bo nekaj našlo. Si boš pač ga priredil na tak način. Zato pa je treba včasih malinkost razmisliti, pa ne vzeti najbližji pripravljen program, pa gremo direktno, tako je Aleš mogoče rekel, recimo na olimpijske dvige ali pa na strongman vaje, ker potem so poškodbe predprogramirane. In to je tudi tisto, kar meče danes ko tole, slabo luč, črno piko, ne, nekje na crossfit. Problem je nekaj, ne, tudi ljudje sami. Gledajo vse, kaj delajo ti res najboljši preko YouTube-a, po televiziji, kjerkoli to spremljajo, gledajo in to se zgleda super, ne? Res zgleda dobro, gleda, kaj je naredil. In potem bi oni radi prišli v telovadnico in bili enaki kot oni. Ne gre zaradi tega, ker je tukaj vmes dobrih 10 let treninga. To je enako, kot če gledate, ne vem, Bolta, kako šprinta, pa bi vi zaradi šli na atletsko stezo, pa ga prehiteli ali pa bili vsaj toliko hiter, kot je on. Nimate pogoje za to, ne? Je prav smešno včasih gledati mogoče, kje kaki video, pa ko vidiš, da ljudje delajo na osnovno deadlifte z 20-30% prevelikimi težami, ko prav enostavno že vidiš, kako je tisto hernijo, ne? In vedno večkrat opažam take posnetke na socialnih omrežjih. Jo, danes sem pa jaz naredil svoj osebni rekord v deadlift ali pa v počepu, potem pa grem pogledam tehniko, pa mene boli, ko gledam to, ne? Se vprašam, ok, kje je tisti, ki bi moral pogledati na to, pa ni? V okviru tega celega koncepta se pojavlja še ena beseda WOD. Če še mogoče razložimo, kaj je pravzaprav to? WOD pa je, dnesko je krešava na ameriške besede Workout of the Day. Uh-huh. Spravi en neki dnevni trening. Dnesko je ena mala tekmica, je, ne? Zdaj, kaj recimo, neki klasični... Cindy, ja. Recimo, ne, ponavadi imajo ženska imena, ampak WOD, ki je sestavljen načeloma glede na energijske sisteme, katere bomo uporabljali, ne? Ena izmed variant, in pa ponavadi se končajo v manj kot pa 30 minutah. Uh-huh. So pa zelo intenzivni. Mogoče Cindy, kak je že Cindy? Cindy je sestavljen, recimo traja 20 minut. Uh-huh. Imenuje se AMRAP, oziroma as many reps as possible, torej koliko lahko naredimo v 20 minutah. Je pa sezonni iz 3 vaj, sicer zgibi, 5 zgibov se naredi, 10 sklec in pa 15 počepov. Z lastno težo vse skupaj. En izmed takih primerov, ampak teh je en kup postavljenih in crossfit še danes meče skoraj da dnevno te dnevne treninge ven, katerih se lahko poslužujemo direktno, ampak večinom jih pa se stavlja treneri tudi sami, ne? Ok, toliko o crossfitu danes. Hvala, da ste bila z menoj v družbi. Vidimo se ponovno prihodnji torek z naslednjo zanimivo temo, ki verjamem, da bo prav tako zanimiva tudi za vas. Lep preostanek dneva želim in nasvidenje.